Poslušalke in poslušalci, lepo zdrav iz studia Hendrix. Obiskal nas je znan podjetnik, tenisač, pred leti nam je to povedal, da je tudi polhar, v prostem času glasbenik. Eden bolj poslušanih slovenskih glasbenikov, Andraž Hribar. Zdrav, Andraž. Zelo zanimiva napoved. Hvala, hvala ti za to. Kaj, pa se vse res? Je, seveda. Predvsem to okoli polhov me tako presenetilo, no, da si se spomnil tega. Aha. Ker je ravno zdaj čas za polhe. To veš ti, tega ne vem jaz. Si že bil v gozdu? Ne še. Mislim, vsak dan, ampak nisem še lovil. Zakaj vsak dan? Ker živim v gozdu. Res? Ja. Kje točno? Kočevje? Kočevje, ja. V Kočevju ni težko v gozdu živeti. No. Ja, to je res. Ja. Na morje rad prideš? Zelo, zelo. Bil sem ta vikend v Pirano. Sem užival v, ko se reče, pozni sobotni sireni, ker je poplavljalo ulice. Ne, ampak mislim tako, prvič sem to doživel na nekar tak moment strašljiv, ampak je bilo vse v redu na koncu. Kmalo bo konec te zime, si pil enkrat, kmalo bo začetek te zime, pravzaprav. Eno težjih vprašanj, kako si? Ja, dobro vprašanje. V bistvu fantastično. Kar se kreativnosti tiče, zelo, ko bi rekel, polno, v polnem teku. Kar se tiče nastopov v Leru, ne, tako kot pač enega sem imel večina. Ne? Enega sem imel junija. In to v Kočevju doma? Doma v Kočevju. Krasen, ne, uvod je bil v celo poletno sezono. Imel sem kar nekaj koncertov že dogovorjenih, ampak je potem zaradi tega drugega uspona COVID-a vse po vrsti odpadalo. Žal. Zastalo. Tri leta molka po albumu Huanani, če se navežem sedaj na novi album. Po albumu Huanani, ki je bil na nek način izlet v tvoj domišljijski svet, se je pojavil novi album, v katerem spet žgejo kitare. Na nek način. Kaj se je zgodilo vmes? Kaj je pripeljalo do njega, preden slišimo eno od? Veš, kaj se je zgodilo? To, da sem recimo približno dve leti pripravljal simfonični album, ne, in se družil s klasičnimi glasbeniki, ogromno predebatiral od te zvrsti glasbe. Potem smo ta album posneli in ga tudi uspešno predstavljali. Potem pa sem se vmes zgodil še en izlet, tak nenavaden, v etno smer, in sicer sem s prifarskimi muzikanti delal eno tako obsežno turnejo po Sloveniji, ki se je uspešno potem zaključila s neki koncerti zaporednimi v Galusovi dvorani Cankarjevega doma. In potem že vmes nekje sem dobil en tak močen vzgib, da si želim malo električne kitare. Ne vem, odkje je to prišlo, ampak prišlo je zelo močno. Bi lahko rekel, da je to na nek način nova pomlad? Ja, lahko. Mislim, zakaj ne? Mislim, vsak nov album je nek nov začetek, nek svež veter. Da je album v naslov tako, kot je, torej z naslovom Čas je, je kakšen razlog? Ena izmed pesmi, ki je potem na tem albumu, ki je postala naslovna, gre približno tako. Čas je, da uglasim kitaro, prsti iščejo po žepih med drobtinami spominov kakšno staro trzalico. Še iz benda Kante. Ja, veš kaj, res je bil očitno močen ta vzgib, pa želja potem, da tako, no, da s fanti pač udarmo po kitarah. Katera bo prva danes? Najboljš bi bilo, da bi zaigral recimo to, ki jo že poznamo. Namreč je to je prvi singel, oziroma drugi singel z te plošče. Naslov pa je Jaz se
ne da. Najni trenutki so prešteti, kamorkoli se zazrem je mrak. Najne stopinje briše veter, iščem te in diham težek zrak. Delava se da še ni prepozno, ko se srečava pred drugimi. Ta trpek hlad, ko gledaš skozi mene in kisel sme, da v meni vse ovene. A jaz se ne dam, globoko sva šla, visoko v sonce, preblizu srca. Najna zabava je končana, gostje so že zdavne vsi odšli, natakari pospravljajo kozarce, še malo pa bo jutro, se mi zdi. A jaz se ne dam, globoko sva šla, visoko v sonce, preblizu srca. A jaz se ne dam, predaleč sva šla, zraščena. Prešteti, kamorkoli se zazrem je mrak. Najne stopinje briše veter, iščem te. Kaj pravi Evelina tole? Posebnega. Poskuša to razumeti kot običajno literaturo. Andraž Hribar v studiju Hendriksa, Radio Koper. Naj poslušalkam in poslušalcem povem, da zadevo streamamo tudi na našem Facebook profilu, vabljeni k ogledu. Kaj pa sine? Sine ponosen? Sin je zdaj v fazi Black Sabbatha. Ne? Aha, super, poznam to. Ozi Osborna in podobnih teh. Tako da so se nekako ujela vsaj v kitarah recimo nekje, ne? Ali pa v želji po kitarah. Fajn, ja, fajn. Dobro, Andraž, 22 let je, sem zračunal od trenutka, ko smo te prvič videli tedaj na slovenski popevki. Postal si najboljši debitant. Če se ne motim, si na RTV-ju sicer nastopal že kot 13-letnik. Ja. Sicer pa rekel sem, slovenska popevka, ne, ki je doživela tako kot MMS, nekje vmes razpad sistema. Ne. Zakaj je bila tvoja udeležba na festivalu potrebna in kako danes gledaš na to izkušnjo? Gledam na tak način, da ni pomemben na koncu sam dogodek, ni pomembno
niso pomembna zakulisja, organizacije, televizijski prenosi, obleka, ki si jo nosil tisti dan, kdo je koga na gobec med festivalom, ali pa ga ni, ali ne, mislim, ne vem, zdaj pač pretiravam, ali pa tudi ne, kaj preveč. Ampak na koncu ostanejo pesmi. In še dobro, no? Še dobro, ker se mi zdi, da smo pravzaprav zaradi pesmi na festivalih in tukaj dejansko. Ne? Jasno. Če se vrnemo k albumu, k današnjemu času, revolucija se dogaja v tem produkcijskem, v produkciji albumu. Kako se ti znajdeš v tem času? Si sam, ti kdo pri vsem skupaj pomaga? Jaz imam doma en tak home studio, tako kot verjetno večina glasbenikov, ne, od danes. In pravzaprav lahko veliko stvari naredim doma, ampak sem pristaš tega, da naj vsak počne tisto, za kar je, kako bi rekel, izobražen in specializiran, ker ne želim sploh pri glasbi delati nobenih kompromisov in ne želim popuščati pri standardih, recimo, in zvoka in same izvedbe, tako da seveda v tem primeru zadnjega albuma Čas je sem prepustil taktirko producentsko Dejanu Radičeviču, Dejziju, ki je z mano zdaj naredil že tretjo ploščo, pravzaprav on je znan rock producent, tudi popa se loti in ima predvsem izjemen občutek za končno podobo zvoka. Tukaj me je vedno prepričal. Dobro, morda še tole preden zaigraš naslednjo. Če sem te vprašal, kako se znajdeš v tem času, v tem smislu, z iskanjem producenta ali producent ja ali ne, ali je to prednost ali slabost, ta hiperkonfekcijski čas, v katerem živimo, ne, ko je vse pravzaprav fast food. Na drugi strani se tukaj želim navezati, kaj pa ogledi, lajki, a je to pomembno? Kako gledaš na to? Ja, gledam na ta moderna komunikacijska orodja, bi rekel temu. Ne? Tako, kakor sem jih pač opisal. Ne? Očitno so to orodja, ne? In se jih vsak poslužuje, kakor najboljš ve in zna. Ne? Seveda ne vsak lajk za vsako ceno. Mogoče en velik lajk od tistih, ki dejansko cenijo to, kar počnemo, ne? In ki dejansko potem tudi pridejo na koncerte in kupijo album in s tem izrazijo podporo, ne, ne glede na to, ali se jim bo prašil na policiji ali ne, ne? Ker pravzaprav se zavedajo tega, ne? Da brez to vrstne podpore pač je težko pričakovati, da bo izvajalec nadaljeval z delom. Ne? Tako da, ja, sem vesel seveda vsake pozornosti, kjerkoli, ne? Pa čeprav na Facebooku. Tudi na Facebooku. Vala Radio Koper, na spletni strani Radio Koper. Facebook spletni strani Radio Koper lahko vidite in sedaj tudi slišite Andraža Hribarja. Katera bo naslednja? Razmišljam, ampak mogoče kar ti. Ok. Soba le luči, ulične me bodejo v oči, nekaj šepetaš, vržeš mi v obraz, da me zaboli. Ti si kot vreme, sončna kralji in angel teme, ti znaš z neba spustiti me na trda tle. Ne izbiraš več besed,
režejo kot oster nož vse opre. Že dviguješ glas, kot bi vsu se plas. Brez končnih vprašanj, ti si kot vreme, sončna kraljica in angel teme. Ti znaš z neba spustiti me na trda tla. Kadar si vod in ko si plamen, ti, ko sem na tleh, daješ mi upanje, vračaš na smeh. Ti. En od muze. Ja, ena od muz, ja. Malo težje je zaigrati to pesem na akustiko, ker je malo bolj trda. Zdaj sem namreč veliko elektriko igral zadnje čase. Pa so nastajali skladbe na tak način, kot jih sedaj slišimo, samo s kitaro? Več ali manj, ja. Zaigraš akord ali zapoješ prej, pa najdeš linijo, na kak način to nastane? Veš kaj, Nekaj me prevzame ali pa prešine. Ne. Včasih je to nek melodični vzorec, a mogoče kakšna zanimiva harmonija ali pa kakšen del teksta. In potem včasih vsebinsko peljem, včasih s harmonijo, tako kot si rekel, ne, mogoče z akordi, pa polagam melodijo čez, ne, smiselno zame tist trenutek. Poskušam pravzaprav na konc koncev pustiti pesem, da ujame svoj fluid, da me ona pelje, no, od začetka do konca. In se mi zdi, da na ta način eno tako preprostost ujamemo. No. Ta melanholičen moment je pravzaprav skoraj vedno sedaj, ko te zaznavamo v tem zadnjem. Pa nič slabega s tem, ko sem rekel, seveda, nasprotno. Sem prav zaznal? Mogoče na konc koncev je, kaj pa izvem, moje samo tako avtorsko delo, razen recimo v nekih izjemah, ko gre za satiro, recimo s kakšnim cigaretom. Če se spomnim. Cigaret mi da nevaren luk, cigaret, takoj so vse za. Cigaret, spremeni me v kavboja. Cigaret. In tako naprej. Osamostalnika moškega spola ste sedaj slišali. Glasbo. Skratka, razen takrat, kada je kakšna satira ali pa kaj v tem štosu humornem, ponavadi prepuščam enim sanjaškim občutkom. Ne? Pa zdaj, včasih je to ljubezen, včasih je, ne vem, stanje duha, ne? Tako kot je bilo recimo v tem, po čem diši ta dan, če se spomniš. Ne? Po čem diši ta dan, uje srca, reke in morja, vrhovi gora, spijo na ročju neba. Po čem piši ta dan? Yeah.
na objem, čakava jutrišnji dan. V skladbi Počem dišita dan slišimo v studiu Hendriksa Draža Hribarja. Za to skladbo je čudovita ražma prispeva Patrik Greblo takrat na festivalu Slovenske popevki. Draž Hribar iz Kočevja doma, fajn župana imate, to vem, je naklonjen sceni. Je, je. Vladimir Prebilič je ok. Veš kaj v zvezi s koncertom? Pustimo župana za enkrat. V zvezi s tem, glede na to, da ni bilo veliko koncertov ne, prek poletja, še dobro, da glasba ni tvoj poklic. Si kdaj to očitaš? Ti je žal? Ne, pa se je glasba moj poklic, pravzaprav. Eden izmed, bova tako rekla. Aha, takole, ni tvoj, ja. Kot podjetnik. Pa to. Ne, jaz se pravzaprav nimam za podjetnika, se imam bolj za glasbenika vedno in posod. Uh-huh. In na tak način tudi ljudje pripoznavajo in prepoznavajo. Mislim, da je pa res to, da so v Sloveniji glasbeniki se poskušamo dodatno hraniti še s kakšnim drugim poklicom. No, mislim, ja, bolj v tem smislu sem mislil. Najbrž ne živiš golo glasbe. Zdravniki, nekateri so optiki, eni učijo v glasbenih šolah, redko kdo pač. Ali pa kakšen je tudi glasbeni producent, kakšen dela na, v kakšnem mediju. Mislim, različno. No. Tako, tako tašno je pač stanje v slovenski glasbeni sceni. Jaz pa tako, kot sem rekel, sem pač imam za glasbenika in to vedno bom. Upam. Ja, biti si glasbenik. Ne, to pravzaprav, tako, če lahko pripomnim, tudi sam tako mislim. Ne, v življenju počnem vse živo, ampak na koncu konca sem eno čisto običen muzičar. Ne, no, na nek način. Kako se v tvojem okolju odzivajo na tvojo glasbo? Kočevje, kolikor vem, veš, ima eno tako zelo specifično publiko, bova rekla, nima konvencionalne publike. Vsaj moja opaženja so taka. V Kočevju smo vsi zrasli nekako iz podobne, recimo, no, vsaj mi, ki smo se z rokom ukvarjali celo življenje, ne, izhajamo iz tako imenovane godbe. Ne, v teh godbenih prostorih so bili prostori za vajo in tam je vadlo recimo hkrati 10 bendov, ne, in vsi so bili ali vsi so imeli neko punk podstat, recimo. Ne. Se pravi, je pravzaprav tudi bilo pisati novo muziko v teh mojih tinejdžerskih časih, ker tako, ne, si moral biti skos rahlo na ostren. Ne. Tako recimo moji prvi, ti, bom, upam, zdaj bom mogoče kakšno grdo besedo rekel vmes, recimo en od komadov ima naslov Drek. Ne, tako. Zmatran sem fizično, bolan sem v misli, takem dreku se da kmalo umre. Drek, drek, je ta svet, drek, drek, je ta svet. In tako naprej. Na tak način se je pisala prva muzika moja, recimo, no, v Kočevju. In potem, ko sem recimo prvič nastopil na slovenski popevki, je bil to velik precedens, ne, to, ja, kje si popevkar, ne, to je bila, ne, tako, kot da bi me nekdo popluval, recimo, ne. Ampak mislim, da sem zelo hitar tudi svojim kolegom glasbenim v Kočevju pokazal, da se da pravzaprav delati zelo zbrano in na nivoju tudi šanson,
popevko in seveda ostale plošče, ki sem jih delal. No, se škoda šansona, ki se je marginaliziral v tem obdobju. A veš, da sem dobil tihe namige, da obstaja ena struja mladih urednikov na Radio Slovenija, ki bi super ponovno obudili. In da, jaz mislim, okay, mi dva morava kmalo zaključiti, verjel ali ne, še 5 minut manjka do konca tega najnega klepeta, ki je minil, kot bi mignil. Kako si premagoval ti ta čas, ko nas je, ki nas, ne, se veš, ta korona čas, ki nas je zaprl med 4 stene? Mah, to ploščo sem recimo dokončeval. Ne. Aha, bravo, koronatorje. Tam nekje na sredini marca, ko je štartala ta Ta zgodba cela, z zapiranjem in podobno, smo zaključili z snemanjem in potem sva z Dejzijem, lahko producentom, ne, sva lahko nadaljavo nekako skomunicirala do konca zvok plošče. Ne. Krasno. Ja. A boš zaključil še z albuma? Lahko. Lahko. Pa naj bo to za zaključek. Poslušalke in poslušalci, Mitja Maršič in Ksenija Kos sta bila v studiu Hendrix poleg mene in poleg Andraža Hribara. Ej, lepo, da si si vzel čas, prav? Z največjim veseljem, Izi, hvala za povabilo, pa lepo pozdravljam tebe, celotno ekipo. Super, vse v slušalkah se super zvok sliši, hvala za to. Pa seveda vse poslušalke in poslušalce pozdravljam. Če slutil bi, pogotnil bi slino in pod prsti bi pustil cigaret, da tli in manj kot zdaj bi žgalo me kočke. Če slutil bi, bi preko streh pogled obrnil proč od nje, strmel slepe, če sonce bi zdaj bi peklo me v oči. A sem presamno prepadal jo s pogledi v jamo, ki sem kopal, njej jo sem padel sam. Če sledil bi, bi zadnji vlak zamudil in ostal doma, samotno bi v zrak strmel in bolj bi mirno tolklo mi srce. A sem presramno prepadal jo s pogledi v jamo, ki sem kopal, njej jo sem padel sam. Jaz se ne dam.